in
su znali i podoprli i mi smo prvi i dobro znali. To je Kristusov evanđelij. Hvala tebi, Kristus. Brate i sestre, Bog naš Oče nas u svojem sinu vabi da istupimo skozi usta vrata u nebeško kraljestvo. Prosimo ga, naj nam na tej poti pomaga i nas krpi. Za kristijane, da bi svoje okolje za Kristusom potrebovali s dobrimi deli i sretnim življenjem. Prosimo ga, usliši nas. Za tiste, ki Kristusa še ne poznajo, da bi po njem zakrpeneli, ga našli in se goreče opremili njegovega veselega poznanila. Prosimo ga, usliši nas. Za žene in dekleta, da jim moči in poguma, da se odveselile materinstva in ga ne bodo žrtvovale za kariero. Prosimo, razsliši nas. Za žalostne in obupane na naši poti, naj po nas prejmejo žarek podarka in upanja. Prosimo, razsliši nas. Za vse bome izbrane, pomagaj nam, da bomo stopili skozi ozka vrata in se nekoč z našimi dragimi najmini veselili večnega življenja. Prosimo, razsliši nas. In še po vsebnem namenu. Prosimo, razsliši nas. Pravi Bog, zahvaljujemo se ti za dar odrešenja in prosimo, ne dopusti, da bi nas greh ločil tebe. Pritegni nas k sebi po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Thank you.
zahvaljujemo se ti, da smemo biti tu pred teboj in ti služimo. Ponižno prosimo, naj nas sveti duh, pogrijemo Kristus, svojega telesa in njegove krvi združi, da bomo vsi eno. Spomni se, Gospod, svoje cilje, razširjene po vsem svetu. Spopolnijo v ljubezni skupaj z našim papežem Frančiškom, našim škofom Gregorjem. In vsemi, ki služijo v oltarjih. Spomni se, Gospod, naših bratov in sester, ki so zaspali v upanju na vstajenje, pokojnega duhovnika Vilija in vseh pokojnih faranov in vseh ljudi, ki so umrli v tvoji milosti in jim daj, da bodo gledali tvojo obličje. Prosimo te, usmili se tudi nas vse, da bomo v večnem življenju skupaj z Božjo materjo Ljubico Marijo, svetim Jožefom, z apostoli in vsemi svetimi, ki so živeli v tvoji ljubezni, in te bomo hvalili in slavili po tvojem Sinu, Jezusu Kristusu. O Kristusu, s Kristusom in Kristusu, tebi vsemogočnemu Bogu očetu, Občestvo Svetega Duha, vsa čast in slava na vse veke vekov. Amen. Naš odrešenik nam naroča in Božji nam mimo takole molitvi. Bože naš, ti si nebesi, posvečeno ti tvoje ime, prijedna tvoje kraljestvo,
lenka, velja ne božje, ki vjemlje greha sveta. Prostovni se nema grešnjeni, ampak res je vesel, ki v zadnjem pomoja Žeša. Si poslan to res, da si uvek njim, ki si ne rebe. Her, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber steh ich nur ein Wort, so wird mein Ziel Jesus. Seele, die zum Gastmahl des Lammes geladen Thank you.
kakšno slovo, ko se razideš z družino po 23 letih. Moram priznati, da mi ni lahko, seveda se rad vračam v Slovenijo, v domovino. Že nekaj časa sem se pripravljal za ta korak. Lani je že skoraj bilo tako daleč, pa sem še z veseljem za eno leto podaljšal. In zdi se mi, da kar prehitro poleti minilo. Prehitro so menili tudi ti zadnji tedni. In jo malo si komu sem rekel, najlepše, pa najlažje bi bilo zame, da bi na hitro odšel. Tako je bilo vedno, ko sem se poslavljal doma, sem na hitro rekel srečno in napovedal, da drugič bi spet. In ko danes odhajam od vas, odhajam z mislijo, da se bomo še srečali. In ta družina, ki je nastala, ali te družinske vezi, ki so nastale med nami, naj nas še naprej povezujejo in želim, da se srečamo. Upam in želim, da so tudi kje v Sloveniji našli moje nekako službe v mestu oziroma pomoč bo na župniji teha je pred Celju, naslednjo nedeljo, že imamo od 10 tam naše. Ljube, da če veste, most vištejen, da dajmo apšit nemen mir nik nicht gleich. Obwohl ich gerne zurück nach Slowenien gehe, ist schwierig. In diesen 23 Jahren ist mir aber auch in Ingolstadt und im Gebiet der slowenischen Mission eine zweite Heimat geworden, die ich jetzt noch verlassen muss. Aber ich trage dieses schönes Land, Oberbayern, Oberpfalz, Franken, Bayern, die wunderschöne Gegend, die ich in diesen 23 Jahren auch eine Masse kennengelernt habe. Und es tut schon ein bisschen weh, auch meine Landsleute, mit denen sind wir wie eine Familie geworden, auch mit unseren lieben deutschen Gästen, die Damen, Kindern, Bank, die auch jeden Sonntag gerne in unseren Gottesdienst kommen. Aber ich trage in meinem Herzen euch, oder nehme ich euch mit in meine Hand. Ich search nach Kvala, sem in vsak. Vse, ki so bili pripravljeni pomagati, veliko kar ste prej pokazali svojo pripravljenost, preden se vas prosim. Posebej še hvala tistim, ki ste tesneje s
sodelovali oziroma posebej še pri bogoslužju naša draga organistka Karmen, pa tudi Katarina, ki je imela veliko v Sloveniji, in našim dragim ministrantom, ki so posebej hrast pri oltarju, tudi tisti, ki ste dolgo bili in zdaj ste še vedno zvesti. Med njimi vidim Florijana, Davida, Franci, ki ni med nami, pa je dolgo pridno stregati našim. Tudi pravcem in vsem, ki ste na kakšen bolj način res pomagali, da je ta skupnost globoko zaživela. Naj še tako naprej vstane in želim, da bi res bili še naprej trdno povezani. Bog naj nas blagoslavlja in mojemu nasledniku, ki bo vaš duhovnik. Želim, da bi bil zdrav in močan, trden, ribenčan, ki bo zmogel še sprejeti to breme, ki mu je bilo naloženo. Jaz bom naslednjo nedeljo še Balkan Teherja, ki pa tukaj in simbolično izročam ključ cerkve svete Monike, ki jo boš odslej ti odpira. Naj vas te spremlja in varuje projedini Gospod z vami. Blagoslovljen varuje vsemogočni Bog, Oč,